prvih znakih prehlada ali gripe vam Bayer Pharma priporoča aspirin. Če je aspirinu dodan vitamin C, krepi tudi naravno obrambno moč vašega telesa. Aspirin čuva zdravje in vrača dobro razpoloženje. Gube, kako jih sovražim? Gube, stran z njimi. Milijone žensk po vsem svetu je prepričalo le eno sredstvo proti gubam. Koži lasten koencim Q10. Nivea Visage. Tak Nivea Visage. Gracias, QDS. QT, arigato. Deluje. Bar kafe. Za lepši dan. Red Bull ti da krila. Hočem več. Več možnosti, da bi moja koža ostala prožna. Garnier Synergie C. Več kot vlažilna krema. Hočem več. Več pomoči za mlajši videz kože. Zoe zaščito proti staranju. Hočem več. Več zdravja in sijaja za mojo kožo. Z dodanim vitaminom C za večjo vitalnost. Nova krema Synergie C je naš popoln odgovor, ko vaša koža potrebuje več. Synergie C, več kot vlažilna krema, z jamstvom laboratorija v Garnier. Si, kar si. Samo svoj. Halo Siemens A36, samo $15,900. In darilo, torbica za telefon. Si, kar si. To, da sem preklopila na Persil, je resnično izboljšalo naše življenje. Otrok in pes z mojim starim pralnim praškom nemogoče. Pri takšnih madežih, da o higieni sploh ne govorim, še posebej pri 40-ih. Ima tudi vaš pralni prašek rdečo luč? Preklopite na zeleno. Persil Green Power s higienično močjo. Brez takšnih madežev in higienično čisto. Razliko lahko opazite in občutite. To je resnično vredno svojega denarja. Persil Green Power lahko mu popolnoma zaupate. Higienično čisto. Persil. In veš, kaj imaš. Renault Clio. Zmore več, porabi manj. Union Olimpija vas vabi v Madrid na ogled košarkarskega spektakla med Unionom Olimpijo in Realom iz Madrida. Tekma bo v četrtek 18. januarja, odhod pa dan prej. Ljubitelji košarke vljudno vabljeni. Paul Reiser, Randy Quaid in Matthew Modine imajo tri skupne točke. Bivše žene, nove ljubice in vikende z otroki. Preživeti ločitev je njihov moto. V XXL komediji Adijo ljubezen. Jutri ob 21. na Pop TV.